O tem, kako je pomembna identifikacija v okolju distribucije in kako tesno povezana je z uporabo črtne kode pri avtomatizaciji procesov, bomo spoznali v družbi našega tehničnega svetovalca Matjaža Martinija. Matjaž, dobrodošel. Danes nam boš predstavil, kako so potrebe trga po kakovostnem označevanju vedno večje, GS1 Slovenija trg vedno posluša, in da enodimenzionalne nosilce podatkov vse pogosteje dopolnjujejo dvodimenzionalni simboli, torej 2D kode. To lahko poimenujemo tudi prehod v drugo dimenzijo. Novosti so posledično nastale pri označevanju sadja in zelenjave, pa tudi pri ribah. Na to temo smo letos pripravili tudi priporočila in izobraževanja, kaj ne? Ja, za obe omenjeni področji so bili pripravljena priporočila in izvedeno izobraževanje. Na tak način v GS1 Slovenija lahko pridonesemo k osveščanju deležnikov v verigi in lažji uvedbi enotne rešitve v domačem okolju. Seveda pa je pomembno, da so ta priporočila skladna s smernicami globalne organizacije, saj na naš trg pride mnogo izdelkov iz tujine. Matjaž, 2D koda kaže velik potencial. Glede na razširjenost uporabe pa je že nova realnost. Kako smo pravzaprav na hitro prišli v drugo dimenzijo? Poplavo 2D kode v marketinške namene ne smemo mešati z uporabo 2D simbolov za potrebe distribucije. In marketinška uporaba zaenkrat prevladuje. Uspešen prehod v uporabo za namene identifikacije bil sicer narejen za nekatere skupine izdelkov. Kolegi bodo v nadaljevanju predstavljali tako označevanje zdravil kot sestavnih delov za vlake. V obeh primerih je bila nujna zagotovitev unikatne identifikacije posameznega izdelka. Seveda, z vidika sledljivosti brez dodatnih podatkov ni šlo, zato so bili te vključeni v 2D kode. Pri večini drugih skupin izdelkov pa je mogoče sklepati, da bo prehod postopen. Tudi na primeru rib, ki ga bom uporabil v prezentaciji. Preverjava prehoda iz linearnih na 2D simbole je mogoča z primerjavo vpeljave GS1 128 simbolov v okolje distribucije. Te so se seveda uveljavili, vendar to ne pomeni, da tudi na tem področju ni več EN13 simbolov, kot jih poznamo na maloprodajnih enotah. Specifiko implementacije globalnih pravil in oštevilčenja bom povzel tudi v predstavitvi, zato kar poglejmo. Identifikacija brez GS1 je taka, kot jo vidimo na sliki. Dejansko je bila ena sama dilema in ta je, kakšno barve nalepke bo trgovec izbral za označitev cene na izdelku. Če skočam nekih 40 let nazaj, ko me je mama peljala v trgovino in sem se potem postavil v vrsto, ona pa je šla z nakupovalno košarico ali pa vozička med policami, sva na tak način seveda pospešila, zato ker je bil postopek prehoda oziroma identifikacije izdelkov na blagajni bolj zamuden. Pa tudi seveda število blagaj ni bilo takih, kot so danes v velikih trgovinah. Globalna preskrbovalna veriga pa ne gre brez naslednjega koraka in ta je uvedba enotne identifikacijske številke. To poznamo pod kratico GTIN, ki prinese možnost enolične identifikacije tipa izdelka v globalni verigi. To seveda ne pomeni, da prej izdelki niso prehajali meje držav. Govorim samo o tem, kar je v svoji predstavitvi že Nadi povedal, kako velik in pomemben korak je bil narejen z vpeljavo GTIN številke. GTIN velikokrat poimenujemo koda, potem pa imamo črtna koda in tukaj pridemo do dveh izrazov, EN13 in GTIN13. Ali je to eno in isto? Ja, iz laičnega jezika bi seveda rekli, da je to isto, se gre v obeh primerih, ker vidimo tudi na sliki. GTIN predstavlja unikatno številko,
EN13 pa je kodni simbol, ki omogoča tak način zapisa te številke, da je ta berljiva za skener. Se pravi, EN13 kodni simbol bo vedno zapisoval identifikacijsko številko GTIN13. Se pravi, se GTIN dejansko skriva v tem kodnem simbolu. Zakaj pa ta prehod na enotno identifikacijo brezčrtne kode ni bil mogoč, bom ponazoril na naslednjem primeru. Tukaj je vzeta primer knjige, enostavno zaradi tega, ker je obvezna navedba cene. In zdaj, če pogledamo večino izdelkov, ki jih bomo našli na policah trgovin izdelkov široke potrošnje, ne presega 100 evrov, oziroma lahko rečemo, da jih večina ne presega 10 evrov, kar pomeni, da bomo za zapis oziroma ročni vpis cene potrebovali 3 znake. Ali pa 4, seveda, če imamo tako vrednost, kot je predstavljena na sliki. In to je tisti del, ki sem ga v identifikacijski številki v GTIN-u, to zdaj v kodi že spoznamo, označil z rumeno. Se pravi, da zahteva vpis identifikacijske številke GTIN-a 3 oziroma 4-krat več pritiskov na tipko kot vpis cene. In to je razlog, zakaj sta GTIN in črtna koda povezana oziroma zakaj globalna identifikacija brez uvedbe črtne kode enostavno ni mogoča. Vprašanje, koliko cifer lahko vpišemo na POS, odgovor na to vprašanje je seveda enostaven. To, kolikor imamo časa, oziroma če obrnem drugače, to, kolikor imajo kupci potrpljenja. In zato je pomembno, da kodni simboli, ki jih namestimo, omogočijo uspešno skaniranje vsakič v prvem poskusu. Seveda pa so vse te prednosti avtomatskega zajema podatkov, avtomatske identifikacije, kaj hitro želeli uporabniki prenesti tudi v okolje distribucije. In v prvem koraku je bilo to seveda narejeno na enak način, samo z GTIN številko. Prav kmalu pa so se pojavile dodatne potrebe po dodatnih atributivnih podatkih, ki so te enote opisovale. Velikokrat so bili to lahko v izdelkih, ki so imele določene datume, taki datumi, recimo datum minimalne uporabnosti, ali pa seveda zaradi potreb sledljivosti tudi podatek o lotu. Se pravi, ob prehodu iz skeniranja na maloprodajni blagajni v okolje distribucije, ki ga kot potrošniki ne vidimo, je pomembno razumeti to, da se poveča število podatkov, ki jih želimo prebrati in uporabljati za učinkovito upravljanje s temi enotami. Koliko teh podatkov pa potrebujemo? Potrebujemo nek super nabor podatkov, ki bo vseboval vse tiste, ki jih potrebujemo mi, ki jih potrebuje partner, pa še neke morebiti dodatne podatke, ki jih bi potrebovali mi ali kdorkoli drug v verigi. Na tak način seveda lahko zbiramo iz nabora aplikacijskih identifikatorjev GS1, ki jih je v sistemu prek 100. Ampak spet ne smemo pozabiti tega, da je število znakov, ki jih lahko kodiramo oziroma ki jih bomo vpisovali, ki jih bomo mogli vpisovati, če koda ne bo berljiva, zaželeno, da je ta niz čim krajši. Tako da takšne kombinacije velikega nabora podatkov so lahko zelo nevarne oziroma se moramo naučiti, da izberemo minimalen potreben nabor podatkov. Zdaj bom skočil v leto 2006, ko je pod okriljem GS1 Slovenija bila oblikovana delovna skupina za sledljivost. In znotraj te skupine so se tako dobavitelji kot trgovci dogovorili o tistem minimalnem potrebnem naboru informacij, ki je omogočil uspešno upravljanje tako na nivoju škatelj kot palet. In to so priporočila, ki jih trgovci seveda še danes uporabljajo. Tukaj lahko omenim, da je bila Slovenija pri tem, se pravi pri uvedbi GS1 simbologije med prvimi v Evropi, tako da je to mogoče neko dobro izhodišče, tudi ko bomo govorili o prehodu na druge možnosti. Kako
rešujemo težave izmenjave. Tukaj moramo seveda spet vedeti, da ta izmenjava upošteva tudi podatke, ki jih je dobavitelj kodiral v kodni simbol in namestil na nalepko škatle ali palete. Tudi to je izmenjava podatkov, ki jo potrebujemo za izvajanje sledljivosti in upravljanje s temi enotami. Škatla sama po sebi ni enaka paleti, se pravi, pristop bo tukaj nekoliko drugačen. Ko spet, če skočim nazaj, ko sem jaz odraščal, seveda sem z veseljem pogledal filme ali pa risanke o superjunakih, če nadaljujem to temo. Ampak takrat je bila zadeva dosti jasna. Če je bil film o Spider-Manu, kot ga vidimo na sliki, potem se je jasno vedelo, kdo je junak in kdo so slabi fantje. Danes imajo mogoče naši otroci težave z vsemi temi crossover različicami, ko se v eni seriji, v enem filmu srečata dva junaka. Kdo je zdaj pravi, kdo je tisti najboljši, kdo je dober fant in kdo je slab fant. No, če pogledamo možnosti označitve oziroma izmenjave podatkov, ki jih imamo, lahko na tak način trčimo na različne pristope. Pri tem pa je treba zagotoviti, da pri teh različnih pristopih ne pride do konfliktov. Pa bom na naslednjem primeru uporabil paleto in možnost uvedbe 2D simbola za označevanje logističnih enot. Tisti, ki te enote označujete, v veliki večini delate po sistemu GS1. To je pokazala tudi raziskava, ki smo jo 2 leti nazaj opravili na GS1 Slovenija. In tudi na sliki, če pogledamo, vidimo 2 kodna simbola, včasih so celo 3. Ta način izmenjave podatkov je dober, saj so na enoti, ki jo dobimo, ki jo preko verige upravljamo, v obliki črtne kode dostopni in skenabilni vsi tisti podatki, ki jih rabimo. Zdaj včasih to pomeni 2, rekel sem mogoče tudi 3 skeni in optimizacija, ki jo prinese uporaba 2D kode, je seveda en sam sken. Namesto več skenov en sam. To nek način optimizacije je, ampak vprašanje je to, ali pretehta oziroma ali je to tisti nujni pogoj in prednost, ki jo tak način označevanja prinaša. Če pogledamo, ta pravila so bila že v januarju 2019 definirana in danes le redko katera paleta oziroma paletna nalepka že nosi 2D simbol. Zakaj? Zato, ker se je v našem okolju uveljavil nek drug način izmenjave podatkov in to je računalniška izmenjava podatkov z elektronsko dobavnico. In ta kombinacija elektronska dobavnica, sporočilo dispatch advice in skeniranje SSCC simbola omogoči ravno to prednost, z enim samim skenom povežemo podatke iz SSCC-ja z bazo, v katero smo že prenesli tiste specifične podatke. Tako da hočem reči, rešitev je tukaj dosti in treba je zagotoviti, da bodo med seboj lahko sobivale brez nekih večjih konfliktov. Nekoliko drugače bo verjeten pri označevanju oziroma vpeljavi 2D kode za škatle. Nalepka na škatle je pogosto manjša, nima SSCC številke, se pravi unikatnega identifikatorja enote in v takem primeru bo potrebno vse tiste podatke zakodirati v GS1 128 simbol, če govorimo o tem običajnem pristopu, ki velja danes, ker velikokrat se bo pa zgodilo, da enostavno ne bo dovolj prostora, da bi te podatke zapisali na ustrezen način. In tukaj je priložnost za 2D kodo, če pogledamo na sliko, bo le en drobcen delček te nalepke zaseden simbolom, 2D simbolom, ki omogoča zapis velike količine podatkov. No, to me pripelje do ribe, to me pripelje do označevanja rib. Evropska zakonodaja zahteva kodiranje oziroma označevanje cele vrste podatkov, ampak vseh teh ni treba kodirati. Samo spodnje 2, se pravi datum ulova in lot, skladno s tistimi splošnimi priporočili, ki smo jih videli, postavimo v kodo.
Če pogledamo časovni stroj, na levi strani imamo obično nalepko za uporabo GS1 128 koda. V sredini je potem postavljen oziroma dodan 2D simbol. Ta bo omogočil prednosti za tiste, ki bojo ta način identifikacije podpirali. Enostavno lahko rečem, za tiste, ki bojo govorili jezik 2D simbola, ki bo imel ustrezno opremo, se pravi za skeniranje in za interpretacijo teh podatkov. Kaj pa tretji korak? Ta je pa nepredvidljiv, saj ni mogoče reči, da bodo vsi deležniki v verigi sposobni oziroma kdaj bodo sposobni govoriti samo jezik 2D kode. Naj povzamem. Čaka nas skupna avantura, ker če govorimo o prehodu v drugo dimenzijo, oziroma če se držim terminologije v črtne kode iz 1D v 2D kodo, je, dokler imamo točke v ravnini, mogoče predvideti neko pot, ki ne bo kratka oziroma na kateri se bomo prav gotovo srečali s težavami. In če govorimo o tej poti, linearni poti, je lahko trajanje, da bomo dospeli do cilja dolgo. Ampak tako kot smo videli že na nekaterih drugih primerih, ob nekoliko drugačnem pristopu, oziroma takrat, kadar bomo to krivino uspeli ukriviti, se bo ta pa dve točke približala in takrat lahko pride do preboja in uspešne vpeljave nove tehnologije za nek segment izdelka. Spet bomo omenili zdravila kot eden od takih primerov. Za sam zaključek pa se vrnem nazaj na začetek. Če se je GS1 zgodba začela v maloprodaji, sem za ta zadnji primer uporabil sliko enega izdelka, na katerem že vidimo, poleg običajnega EN13 simbola v centru, še dva 2D simbola. Na tem primeru vidimo, da poskuša proizvajalec na nek način združevati nezdružljivo, ker še zmeraj moramo upoštevati, da je primarna vloga EN13 enolična identifikacija simbola. Ostali podatki, ki jih bi morebiti v verigi lahko potrebovali, pa lahko predstavljajo tudi motnjo oziroma v tistem trenutku, ko bi skenerje odprli za različne jezike oziroma za različne kodne simbole, se hitro lahko zgodi, da če ne bo ustrezno skladje podatkov med vsemi, da ta osnovna funkcionalnost bo okrnjena oziroma bodo pri tem težave. O tem bo v nadaljevanju povedano še več. Jaz pa končujem z vprašanjem, kdo bo promotor prehoda na 2D. Če je bilo to pred 50 leti jasno in smo ugotovili, da ne bo šlo brez sodelovanja med proizvajalci in trgovci, lahko hitro zaključimo, da enak pristop pričakujemo tudi zdaj, ko govorimo o prehodu na 2D kodo. Ampak več o tem mogoče ob kakšni drugi priložnosti oziroma o temah, ki jih bodo predstavili moji nasledniki. Hvala za pozornost. Ira? Hvala, Matjaž. Omenil si, da 2D koda postaja vedno pomembnejša tudi pri označevanju rib. Kako poteka distribucija rib, pa si poglejmo v naslednjem videu. To je gnila riba. To je sveža riba, priskrbljena po standardih GS1. To je ribič. To ni ribič. Mislim, je ribič. Toni mu je ime. Ribič Toni. Skratka, lovi ribe in poskrbi za popolno sledljivost. To pomeni, iz morja ujame ribo, v skladišče dostavi ribo, tam skrbno pregledajo ribo, če je potrebno, odstranijo ribo. Nato očistijo ribo, zapakirajo ribo in dodelijo GS1 črtno kodo. Na ribo. Zakaj? Zato. Ker sledljivost celotne verige zagotavlja varnost hrane in je v skladu z evropskimi standardi, kar pomeni, da riba na vaš krožnik pride s tako rekoč lastnim potnim listom, s podatki o vrsti, ribolovnem območju, ribolovnem orodju, datumu ulova in načinu proizvodnje.
tem se lahko vsak ponudnik o prevzemu prepriča o verodostojnosti produkta in stranki zagotovi varen nakup. GS1. Standardi za boljšo kakovost rib na vašem krožniku.